kot ona igrica, ko si jo včasih imel na Atari, ko si streljal race gor v televizijo. Puh, puh. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Mal čuden začetek vloga, Glihka je Sančo šla notri v lekarno po tablete za glavo bol, ker mene malo zelo glava boli, pa hitro prej, ko se odpravimo v Maribor, bom eno pojel, tako da me malo več glava bolila. Gremo mi lepo kupit Liamčko sobo. Tablete Nalgesin. Nalgesin mi še samo pomaga meni. Leka dol ni za mene, leka dol je za, kako se že reče? Za pusiče. Ne, rahlec. Za rahlece. Tak Sani Nati reče, ko boš te rahlec. Ne, mi je zapit. Evo, pa najboljši na švep zgor. Gazirano, prerazžer, pa prebrime. Evo, smo že tu, v Liamovi sobi. Vam nekaj povem, hvala Bogu, da zadnjič nismo kupila, ker zdaj so jo že nižali še za 13%. Teba hitro nekoga pišemo, pa kupimo. Takle, Mila smo to zdaj naročila. Čez 3 tedne pa pride, ne? Roba v trgovino, mi pridemo, dvignemo to, pa odpeljamo domu. Je pa finta, ja. Maja napisano, da je postelja znižana, ne, tako smo rekli, je bila znižana za neka malega, samo poslušajo pa dodatki, ki ti jih ne povejo, so letveni letvice, letveni dela, ki se ima reče, lote, ti so samo ogrodje, poisle dobiš, poslušaj še jogi, poslušaj še vse tisto, pa ti kar lepo nanese. Za jogi več, ko za celo poislo. Ja. Za dve poisle skup, daj za jogi. Ustvarjamo, kaj ustvarjamo? Oooo, lej kaj, Ati narišal, enega Audija, zelo podobno našemu, jel? Ja. Pa mami je svezdice tu risala, pa Ati je tu nekaj tudi probal risat. Lej, kak si ti porišanje. Kak si se porišal? Ti si se vse posod porišal, samo popodi, ne? Sem pa tako tisti, veš, retardiranci v umu, bolj tukaj. Daj. Oj, pa letam zem pa te riše po sebi, na mesto po podi. Aki. Ja, palco si najdo. Kekec. Ko znaš pečeka narisi? Peček. Peček. To če, ne naredimo, Spongeboba gremo prvo narisi. Ja, pa jaz ga ne znam. Ja, jaz ga bom. Kako spok zgleda? Evo, pol ure kasneje. Sem se zala na matrah, da sem ga narisal. Evo, zdaj vam bom pokazal. 3, 2, 1. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Malo mu pa je podoben. Priznajte, samo nisem imel vseh barv, ker so pač osnovne barve notri. Tak, da hitro smešnite like button, če vam je všeč, če sem ga saj približno trofal. Če se vam zdi, lajkate za toti video, pa morate dati thumbs up. Tak, zdaj bomo pa mi lepo šli kam? Na? Na Črno jezero. Črno jezero, na Poharja, kak se tam reče, na tri krale moški. Draga je pripravila banane, to pripravila ni banane, ne, to smo v trgovini kupili. Redla sem. Homegrown. Tu nosta še pa dva sendviča. Pa energy drinke, to vete, one je s Hoferu, ali skot je. Pa plenice, če naj stati pritisnem. Pleničke in to bomo zložili kam? V tam najboljši nahrbtnik. In daš na rame nahrbtnik. In imaš vse notri v nahrbtniki, kaj češ. Pa še kul zgleda. Gremo, gremo Liam, gremo papa, pridi. Pridi, gremo papa, gremo papa. Iši, kocko si vzran neso. Pridi, gremo, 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 gremo. Samo oni gleda, kaj je na kocki narisano. Ne, ne, ne previjati nazaj. Gremo. Koliko je tole ni? 100 metrov smo hodili gor v breg, pa smo že čist vertik. Namo ne več. Pa smo šli reči. Jaz sem pa Liama neso, ne? Ker tudi žabon ni htio iti gor po bregi. Ker je tako mami, ko jo moraš nest. V eni roki sem niso Liama, v eni pa mami. Jo, Madonna, kaj ti imaš metrolec? Opa. Opa. Evo dalje. Mama. Pa mama, pikulino, ne, se tam nastavljaj, pa fleksaj z novim nahrbtnikom. Kiki family pika shop.
Samo kao nito na trti napis prong, wet man. I'm such a wet man. Mama! Ja sam prej prebrala Vietnam. To ta še bolj pametno. Poglej skozi kamen, prva naloga. Prva naloga, poglej skozi kamen. Kaj vidimo? Skozi prvo luknjo. Kiki Family na hrtnik. Kiki Family pika shop. Pridite hitro, pridite hitro, tu je naslednja naloga. Kaj je tu? Številka 2. Pridi do označnega drevesa pred teboj in zašepetaj, prijatelj, naj prisloni uho in posluša. Do označenega drevesa pred teboj, to je to. In zašepetaj. Idi. Tule not moram, ne? Tute, tanko je označeno drevo. Uho je treba not dati. Čuje se Kiki Family. Lepo se čuje. Boma še pa midla zašepetala. Vej, kak da uče mami. Poslušaš? Kiki Family pika shop. Tule. Evo, tretja naloga. Je treba, jaz sem že sestavil, je treba sestaviti. Prvo, mladiček se vunic vali, je ta boljši oblika. Je ta boljši. Kača živi v goši, se vali, pa je taka. Mislim pač, to so moje razlage. Kača se vali, pa je taka. Je to kao glasbilo. Sem to že že. To so že vse uničeni, se mi zdi, ker ne moram poda več. Ne, moram biti skup. Razbiti jih moraš, tako me doma tepeš. Pokazala, demonstrirala bom, kak Kristjana tepem doma. Pa jih imam živo glupljeno rit. Ne, čakaj. Tak. Hitro. O, tak. Točno tak. Tak, ja. Tak. Tu, viš, da Liam zna. Liam, bolj si špila, ko mi dva. Samo, ko bo ta oko boksarska vleča na zepele dela, da bi pa čelo usnijesla. Ide. Aha, viš, kak je pametno. Si je htel ustaviti. Tu, kaj smo včasih, ko smo hodili na sprehode tu okoli, smo prišli v pol ure, zdaj bomo hodili 4 ure. Ker do te micene noge ne tako hitro nese. O, moj bo, Kristjan, mravliče. Prvi si videla mravle. Pa ne, pa tako veliko mravlišče, je. O, si nar, to sem prvič videla tako veliko. Prvič sem videla, je tako veliko. Gremo. Ko sem slepa, ne, pa ne veri, vi mravl posamešno, pa moram dejansko dekoncentrirati vid, torej moram ga zamegliti, da se mi vidi, kak se mi pikice premikajo, torej mravle. Špegl pa ne nosi. Pa ne, tega neš nadjemo. Zdaj pa do vode ravno. Do jezero čekala. Pridi, te bomo vadili v vodo, te bomo kopali. Kaj se že 3 mesece nisi kopal. Šit. Skor sem padel. Skor sem nema skleco zelenarjo. Se mogoče ti ne škodila. Ne, to ne je bilo vre. Bi moje kile šle dol, če bi jaz skleca zelen to delo. Gremo, vidi. Pa nam je ratalo. Opa. Smo prišli, je li jam? Pa mrzlo, piha. Ja, ne gre ven. Kako jezera, tu je več trove, ko pa jezera. Tak saj zgleda, je li? Oboj, oboj. Ja, kaj imaš ti mamine špegle gor? Nijaš, veš da imaš? Gučike imam. Tukaj smo prišli sem, da smo se nafujtrali, zdaj pa šibamo nas, he. Na južno smo prišli sem vun. Južno se razgledam. Ja, en tam zap, da to ti video. Dakle, evo zdaj, da se bo pa sonček pokazal, ko bomo mi šli. Lej. Lej, Leon, kakaj ribe imajo tu notri. Race, ga, ga. Dejansko. Tule zdaj se počutim ko ona igrca, ko si odčasih imel na Atari, ko si strelal race gor v televizijo. Kaj je? Kaj? Špegle. Wow. Oh my god, mamini špegli. Damn boy. Damn boy. Agi. Kaj? Lej to. Uaaaaaa. A vidiš? Čekaj, pa še jaz ne vidim. Uaaaaa. Jaaa. Gremo zdaj. Zdaj pa hitro iz mosta dol, pa not v avteka, pa šibamo. Bomo mogli pobegnet medvedom, ker je toliko medvedo. Tako sem obljubil na TikToki. Če še niste videli, to ti ga je TikToka, ite na TikTok Kristjan Sanja.
Pa ga pogledajte, tu sem rekel, da me roastnite. To pomeni, da pač me neko zabijete na zdaj na najbolj kreativni način. Ja, in najbolj zanimive pa najbolj smešne bomo prebrali vse, pač kaj je meni smešno. Zdaj imam malo drugačni humor. Lahko bi se pomešal med jajce. To je rekel Baby Deadpool. To je malo smešno. Ker sem pač čelavi, ne? Gremo dalje. To ti je bil najbolj lajkane. To ti je bil, jaz sem se smejal to temo. DNUIWB. Uporabnik je komentiral. Ti si se rodil na avtocesti, ker tam se zgodi največ nesreč. Aha, si? Še ona se nasmejala. Nisva tega posnela. No, Sančo je bejlala zaradi tega, ker je po pomoti otroka polila. Ti si tak grd, da ti še Windows ne bi napisal welcome. Pa tok si reven, da bi še raca kruh vzela nazaj. Oh my god, Christ. Kako? Vred je. To je rekel Gaga 1007. Ok. Nick Vrankar 2 je rekel, jaz mislil, da je največjo napako naredil Adam, ko je pojedal jabko, ampak mislim, da je tvoja mama naredila še večjo. To je lavrije. Tu si me roastnil. Jani Sever 1 je pa komentiral, to ti je bil pa eden izmed prvih komentarov. To sem se tudi nasmejal. Moja mama mi je rekla, da ne smem žaliti debelih ljudi. Ka ti izgledam debeli. Ja. Malo sem žipa, hujšam tudi. Ostali so pa večinoma kletvice, tisto pa tak vete, da ne smem v video praviti. Vsi ste se dobro potrudili, to je važno, trud šteje. Hvala vam za sodelovanje. In je to to. Je pa tudi ogromno več ljudi, ki nam pišete, da smo vam spremenili življenje. Naprimer v smislu, da vam dvignemo samozavest, voljo, da vaš oblačni dan spremenimo v sončen dan. To je nekaj res lepega zaslišati. Mi kot Kiki Family smo dejansko hudo vplivna družina že na Slovenijo. Stali smo kot nek simbol. Ful ogromno followerjev, ful ogromno subscriberov, naročnikov že imamo. Res se vam moram zahvaliti za to, kdo bi si mislil, da bi neki tak daleč prišli. Ful hvala vam za vso podporo, upam, da vas bo še več, da se še bomo lahko bolj družili. Zato pa hvala, da ste gledali toti vlog, naročite se, lajkajte, komentirajte in ne pozabite obiskati spletno stran kikifamily.shop. Do takrat pa, čau.